gledam se, gledam čudne aktivnosti YouTube-a. Piše da je brez ogledov. Pa jaz ga gledam, pa lajk sem dal, pa še kot brez ogledov. Pa trikrat sem ga že danes priklopil. Skratka, YouTube svoje finte valevo in po celem svetu poročajo, da ugašajo YouTube račune. Se boste poslovili od interneta. Si zapomnite.